Jane Sramoveš. Summer time. Golih ramen sta šla mim počas, kde na unkol zime, mokri tiči sa posedl na sprane ravnine, mal boja počival, de boja pol otvrčal, malo tave je nepokošene ostal, Višen je hmet umrl. Višen haj traktor z močku, al se je pa zamizal v strelu. Bum, šus v glava, mope če zdaj pred gostilna stoji. Čist lok, da je tistule njegova hči. Lok, da je Janis. Pesem, ki v ne umre mlada ženska zaradi črnega splava. Pasje tace se sledeja čez britav, pa od sline je pokapan, ali pa če sa solze. Višn sa solze. Klicaj ne v prazen, naredi prostor še bolj prazen, pa če se glas lom. Joj, pa če se odmev lom, višin se lom. Če glas zledeni v pasi glas, če se svet od ostrih pasih zob, če bil ta glas v čas molitu, ali pa če je bil prošna, ja, višin je bil prošna. Če je obdajil prijazne besede, če sa bile z njim tapecirane obljube, ali pa truge, ali pa kište za municija, ja, višn. Pesem, ki v ne eden sprašuje, če vas kaj oči pečejo. Aj vas že boh tudi zapustil, okej? A vas kaj oči pečejo? Tu prazne oči morja pečit. Nek se pozna, če je duša tu kohovana. Nek se more poznat. Nek se pozna, če nehaj saj ne tišat. Krvavi žuli rataja zagulki, ali pa preležanine. Lahk, da ste mal preplačal spomine. Pa merkite, da nav kjer z vodra je napadu. Tuk zatekle noge nise za nazidarske vodre. Lahk se ubijete, če vas božjastvo vrže. Na sončen dan sem se z biciklom pelil. Na sončen dan sem se z biciklom pelil, pa sem jih v rajdah srečil, od spred je mlado dekle hodil, zgledal je, da je nosečil. Šel se v ta zahmašnih rekelcah, lojtre bar slojnene par čebelnaku, a boš šel zraven sa upil, a boš sam damačaku. Bele židane srajce sa imel, krohlc učit za špehanih, kešnje je mu puša na ram, neki je bel pejanih. Kodol pred štrek sa šl, šl sa prav hitrih koraku, v kufrah sa plastične rože nesl, dol že vlak jih je čaku. Juhuhu. Pesem pomladanska, kaj živina nablehaš, na paša šla. Ta prvi šel par kojn.
Pol je šlo 10 krav, pol so šla teleta, pajenice, pol je sosed šel. Pol je šla krava, pa tele, pa ta drug sosed, pa njegov sin, pankop v petja za njim. Pol je šel ta tretj sosed, pa koza je gnal, pa kosa je nesel, da bo lahko šla hriva v kosu. Pol je šla naša žvina, pa naša drobnica, pa jest sem v risku, ker sem jem v polhen ruzak, šnopca pa klobas. Pesem, ki ti v nebar nesem, zaklana kura. Kura sem ti prinesel. Sam sem ji glavo odsekel. Sam sem ja oskubil, pa drobov je spucil. Polhn ječku je še imela noter v kupu čanku. Župa ti ne izkuhaja, da se už opomohla. Jaz zdaj grem. Jaz zdaj moram imeti.